Živa, sem Andrej Šifrer. Pred mnogimi leti mi ni bilo treba priimka povedati, danes ga pa moram. Kaj ti že 45 let je od tega, odkar je šla moja prva mala plošča z imenom Zoboblues, kjer sem prepeval o ljubezni do zobozdravnice. Od takrat naprej sem posnel nekaj čez 170 pesmi, pravega števila niti sam ne vem, ampak v tem času se je pa ogromno stvari zgodil, nagrmadil in ogromno hrane imam za spomine. Vesel sem, da lahko za Svet 24 povem delček te moje življenjske zgodbe in upam, da bo zanimala tudi vas. Srečno!